Na zgornjem delu novomeškega glavnega trga imajo arheologi v zadnjih dneh polne roke dela, saj so odkrili odlično ohranjene srednjeveške tlakovce, velika pričakovanja pa imajo tudi od tega, kaj bi se lahko skrivalo pod njimi. Zato so za vso zainteresirano javnost priredili dan odprtih vrat, ko so si obiskovalci lahko iz prve roke ogledali, kaj so arheologi odkrili do sedaj. To je bil zgodovinski pogled na novomeški glavni trg, saj so medtem že začeli tlakovce odstranjevati. Ja, našli smo ostanke najstarejšega mestnega tlakovanja, ki sodi nekje v čas med 16. in 18. stoletje, glede na zdaj zbrane podatke. Je zelo v solidnem stanju. Pravzaprav se je ohranil ravno zaradi tega, ker je v tako dobrem stanju, ker ni bilo potrebe, da bi ga odstranjevali. Torej, Novo mesto vemo, da je ima zelo bogato zgodovino, na katero smo ponosni in seveda je prav, da ob investicijah tudi pogledamo, kaj je bilo pred nami. Prav gotov je polotok, kjer danes je staro mestno jedro bilo že zgodovinsko zanimivo za poselitve in ta srednjeveško tlakovana cestišče je verjetno res presenečenje za vse nas, zelo prijetno za ogled in verjamem, da je seveda to privabilo danes številne obiskovalce, ki smo jih povabili na ogled gradbišča. Seveda smo vsi zelo veseli tega čudovitega tlaka, nismo pričakovali, da je tako bogato dekoriran. Ne znamo ga še natančno umestiti v čas ali dejansko še pozno srednjeveški, to se pravi iz tistega obdobja 15. stoletja, ko je Novo mesto dejansko prosperiralo. Nekateri so se nagibali, da bi bil 16. ali 17. stoletja, kar pa smo malo v dvomih, glede na to, da je Novo mesto po ustanovitvi Karlovca, potem zaradi turških upadov, kuge in številnih požarov seveda gospodarsko zelo nazadovalo in se sprašujemo, če bi bilo takrat sposobno tovrstnih investicij. Vsekakor bomo pa ga lahko natančno datirali, ko bodo arheologi v nadaljevanju bolj natančno raziskali tudi sosednje, predvsem pa globje plasti. Neke najdbe so že, vendar še niso dokončno obdelane. Sedaj bodo arheologi pokukali še globlje, da odkrijejo, kaj vse je bilo ves ta čas skrito pod tlakovci. Glede na predhodne raziskave, kjer so bile po mestu narejene sonde, pričakujemo še antične najdbe. Ja, zanimivo je bilo zaradi tega, ker na vseh upodobitvah so bili nekoliko mlajši tlaki in tudi sama konstrukcija teh tlakov je bila drugačna, ne? Tako da nas je to čist presenetilo. Kamen, ki so ga odkrili, je resnično nekaj posebnega. Ja, to je eden od kamnov, ki je se pač nekje ob poškodbi izpadel iz tega tlakovanja. Ne. Gre pa za tako zelo lepo tlakovanje, tako imenovane mačje glave, kjer so uporabljali valne prodnike, ki so jih obklesali, da so dobili ravno površino in pa polagali v fin pesek. Medtem pa so arheologi svoje delo na spodnjem delu glavnega trga že zaključili. Odstranili smo tudi ta starejši tlak in v spodnjem delu ni bilo starejših plasti, tako da v tem delu, spodnjem delu smo zaključili in zaradi tega gradnja nemoteno poteka naprej. Strani posameznikov in društev pa je na županov urad že prišla pobuda, da se del teh tlakovcev ohrani. To je pa zdaj ravno današnja akcija bila zavoda na podlagi ugotovljenih dejstev in smo že poslali občini pobudo, mogoče pred 15 minutami, da bi se sestali in v bistvu se dogovorili skupaj s projektanti, kako in v kolikšni meri bi te tlakovce ohranili in situ, to se pravi na tem mestu. Namreč moramo izhajati tudi iz tega, da leta 53, ko se tukaj dogodila večja prenova glavnega trga, da so uspeli takrat ohraniti te tlake, torej nam, zanamcem, in mislim, da moramo se v tem pogledu tudi mi odgovorno obnašati v prihodnji generaciji. Torej, odvisno na kateri lokaciji trga bojo posamezne najdbe in glede na predlog stroke, da bi kaj ohranili in sito, bomo te pobude tudi obravnavali. Kolikor so trenutne pobude, seveda moramo tukaj raziskati še spodne plasti, tako da bo prišlo do odstranitve večjega dela tega tlaka. Vkolikor bo podobno tlakovanje tudi kje v delu, kjer se bo možno ga ohraniti, bomo temu tudi verjetno pristopili.
Dejstvo je, da bodo imeli arheologi na glavnem trgu še kar nekaj dela. Pričakujemo, da bomo relativno hitro zaključili. Ne? Zdaj je pač odvisno od plasti, ki so pod tlakovanjem. Ne? Ampak zdaj smo imeli trenutno največ problemov, ker te plasti zgore so bile izredno trde, ne? Ker je šlo le za utrjevanje cestišč, tako da so dela zaradi tega potekala počasneje. Ne? Zdaj, natančno predvideti je težko, ker pod tem so pa predvideni predvsem ročni izkopi, ne, ker gre le za ostanke kulturnih plasti, se pravi za bolj fine zadeve. Ne. Vse te najdbe pa zaenkrat ne podaljšujejo časovnice prenove središča Novega mesta. V Novem mestu so odprli avtomatiziran sistem za samopostrežno izposojo koles GONM. Sistem izposoje koles v Novem mestu predstavlja enega od delov mozaika razvoja trajnostne mobilnosti. Ta projekt pa pomeni manjšo obremenitev za okolje in promocijo zdravega načina življenja. Trenutno je v uporabi 25 koles, ki jih je možno prevzeti in oddati na 5 postajališčih. To so Novi trg, ulica Slavka Gruma, Sajdlova cesta v Ločni, Šolski center in BTC City. Mi vsako tako novo stvar, ker se tiče kolesarjenja v mestne občine Novo mesto, toplo pozdravimo, tako da mi smo veseli, no, da res, da se gre tukaj, da se ozavešča ljudi, da se jim daje nove priložnosti. Sistem Go Novo mesto, GONM, je sistem, ki ga poznajo številna mesta, predvsem večja, pa verjamem, da tudi v Novo mesto bo našel svoj prostor. Tukaj sedaj predajemo prve postaje svojemu namenu. V celotnem obsegu bo ta sistem zaživel v naslednjem letu, ko bomo dodali nove postaje in tudi upam, da rešira z električnimi kolesi. Verjamem, da bojo tudi nomeščani aktivni uporabniki tega sistema in da je to spet en kamenček v neki zgodbi, kako postajamo bolj mesto in kako se približujemo trajnostni mobilnosti. Napore novomeške občine na področju mobilnosti so prepoznale tudi druge družbeno odgovorne organizacije in podjetja, ki pri tem trajnostnem projektu sodelujejo kot partnerji. Ja, Krka se zadnje leta res intenzivno vključuje v razvoj oziroma spodbujanje mobilnosti, že z sprejetjem mobilnostnega načrta pred nekaj leti, ker smo se seveda pridružili lokalni skupnosti, poskušamo zaposlene prepričati, da skrbimo tako za zdravo okolje, kot tudi za lastno zdravje. Zato spodbujamo k uporabam alternativnih načinov prihoda na pot, kot veste, je v Krki veliko zaposlenih in vsako prosto mesto pravzaprav vpliva tako na okolico, hrup, zrak, kakor tudi na sam prostor. Ker smo, zato je to en izmed pomembnih projektov, s kateri bomo poskušali sodelavcem omogočiti enostaven prihod na delo. Krka je donirala postajo na Zajdlovi cesti, to je neposredni bližini Krke in bo tudi s tem lahko omogočeno, da marsikateri krkaš zjutraj tudi pride na ta način v služba. Z bike sharingom pa sistemom avtomatizirane izposoje koles imamo že zdaj že ene 4-letne izkušnje v Ljubljani z biciklejo zgodbo oziroma s projektom. 2 leti nazaj smo vzpostavili tudi sistem izposoje koles v Murski Soboti, ki imamo tudi dodatno enoto. In imamo zelo dobre rezultate, sploh v Ljubljani, ker imamo več kot 3000 izposoj mesečno na eni lokaciji, na eni postaji, imamo 3 postaje v Ljubljani. In s tem vidimo nek trajnostno mobilnost za naprej, če omogočimo ljudem neke alternativne možnosti dostopa do naših nakupovalnih središč oziroma sitijev, jih pa tudi določeni začnejo koristiti. Za nas je ta projekt pomemben, da šolski center čim bolj povezujemo v mestu. Posebej pa je pri nas pereč problem same infrastrukture glede prihoda, odhoda vseh udeležencev izobraževanja, zato je vsak tak projekt dobrodošel. In v tem segmentu v zadnjem času posebno pozornost namenjamo temu, da poskušamo mladim omogočiti čim hitrejše premike in dostope do šolskega centra. In to je eden izmed projektov, ki ga smo podprli, ne samo z tega vidika, ampak tudi s tem, da mlade navajamo na druge oblike, bi rekel, današnjih trendov premikanja. V Novem mestu se v zadnjem času precej dogaja na izboljšanju kolesarske infrastrukture, poleg sistema za izposojo koles tudi pump track. Gradimo in pokrivamo velodrom. Imamo 45-letno tradicijo našega kolesarskega kluba. Imamo najuspešnejši kolesarski klub v Sloveniji.
Mislim, da je to nek mozaik enih uspešnih zgodb in vesel sem, da dejansko ta sistem nekako pomeni korak naprej in verjamem, da to še ni končna etapa. To pa še zdaleč ni vse, kar naj bi v novomeški občini v bližnji prihodnosti izboljšali na področju kolesarske infrastrukture. Trenutno delamo na vsaj 15 projektih na področju kolesarskih povezav, tudi evropska in državna sredstva trenutno spodbujajo gradno teh, delamo tako na teh manjših odsekih znotraj mesta, kjer imamo tako prekinitve povezav, kot na regijskih povezavah. Mislim, da bomo delali medobčinske kolesarske steze, delali bomo kolesarske steze znotraj občine. Mislim, da moramo povezati doline, dolino Krke med sabo in potem seveda tudi stranske doline, kot so dolino proti Stopičan, dolino proti Brusnica in Gabrju, in to bo tista infrastruktura, ki bo na koncu dejansko nekaj lahko pomenila v naši občini. V bližnji prihodnosti pa pričakujejo še več podobnih sodelovanj, kot so jih imeli pri postavitvi sistema za izposojo koles GONM. Kot kaže, smo storili vse pravilno. Mislim, da je to prav, da ne delamo nekaj, kar ni vpeto v celotni prostor. Tukaj občina ima nalogo koordinatorja, pobudnika, prav pa je, da povezujemo. Tukaj smo povezovali tako izobraževalne inštitucije kot gospodarske družbe. Kartice, ki omogočajo izposojo koles, sicer lahko prevzamete na novomeškem Ticu. Ob šolskem centru Novo mesto naj bi predvidoma še leto začelo nastajati novo železniško postajališče, ki bo poskrbelo za izboljšanje prometnih razmer v okolici šolskega centra in v stanovanjski soseski Drska, za izboljšanje trajnostne mobilnosti in tudi za večjo varnost otrok. Dejansko je šolski center umeščen v neko območje, ki nima ustrezne cestne infrastrukture. V nekih strateških načrtih sicer ta je že zarisana, umeščena, pa vendar bo še nekaj preteklo, preden bo zgrajena. Mi vemo, da je tudi kar nekaj dijakov že danes prihajalo z vlaki in sicer do železniške postaje Kandija. Vsi ti dijaki so šli potem peš po ulicah na območju Drske do šolskega centra. Sedaj za to novo postajo bomo po neki grobi oceni okoli 1000 dijakov praktično pripeljali v neposredno bližino šolskega centra, brez da bi rabili hoditi po neustrezni infrastrukturi po ulicah znotraj Drske. Več kot 3/4 vseh naših udeleženc izobraževanja je vozačem. Velik del teh vozačev, skoraj čez 1000, prihaja z vlakom, bodi si iz smeri Bele krajine ali pa iz Trebanjskega konca. No in ki stopajo na postaji Kandija in seveda potem peš prihajajo do samega šolskega centra in s tem veliki meri obremenjujejo ulice v krajevni skupnosti Drska, s tem pa tudi krajane. Ne na zadnje je vprašanje tudi varnosti, ker prestopajo čez železniški prag v tem delu in tudi skoraj več kot 15-20 minut je dostopa do železniške postaje, kakor tudi do avtobusne postaje. Naložba je ocenjena na slab 1,5 milijona evrov. V preteklosti, pred 40 leti, je za ta naš kompleks šolskega centra bila predvidena železniška postaja oziroma postajališče, ki ga prav v tem trenutku bomo realizirali skupaj z Ministrstvom za infrastrukturo, našim šolskim ministrstvom, mestno občino Novo mesto in seveda mi kot šolski center, ki smo skupaj stopili in to nekako premaknili z mrtve točke in pričakujemo, da se bo gradnja tik zdaj začela in nekje v začetku spomladi bo v funkciji, ker bo za po mojem mnenju okrog 800 do 1000 dijakov nekako dostop neposredno do same šole. To bo zelo pomembna pridobitev ne le za dijake šolskega centra, ampak za celotno občino. Dela se morajo v teh dneh začeti, ker je izbran izvajalec, rok pa bo je nekaj mesečni in zdaj seveda je zelo odvisno od vremenskih razmer v zimskih mesecih. Projekt bodo povezali tudi s sistemom za izposojo koles GO Novo mesto.
bo tudi ta postaja z kolesi v neposredni povezavi med železniškim postajališčem in samim vhodom v šolo na pravem mestu. Ima pa seveda možnost širjenja in je tudi komponirana v našo kolesarnico. Eden izmed ciljev naložbe je tudi postavitev uporabniku prijaznejše in modernejše infrastrukture na novem postajališču. Kitajski pregovor pravi, da je bil najboljši čas za saditev drevesa pred 20 leti, drugi najboljši čas pa je danes. Mestno drevje v Novem mestu je zaradi sečnje v središču mesta v zadnjih tednih doživelo neverjetno pozornost, projekt Dihaj z mano pa opozarja na mnogo več. Projekt podnaslovljen Mestno drevje v Novem mestu, ki ga je izvedlo Društvo Estetika, Društvo za vzpodbujanje etike v prostoru, nam je postregel s pregledom stanja dreves v Dolenjski prestolnici, izdajo publikacije in odprtjem fotografske razstave na to vedno bolj aktualno tematiko. Namen tega projekta je opozarjanje drevesa v fazi, ko lahko za njih v bistvu še poskrbimo. To pomeni ne takrat, ko padejo, ampak zdaj, ko so še v bistvu nekatero v dobri kondiciji, nekatero malo slabši, ampak da se jih da še v bistvu rešiti za naslednje generacije. Drevesa v Novem mestu so v takem stanju, kot so večinoma drevesa v Sloveniji, relativno slabem stanju v večini primerov. Relativno slabo vzdrževana, nekaj je postavljenih naprimer na napačne pozicije, nekatera so že bolna, za nekatere recimo vprašljivo, koliko časa bojo še stala. Ob tem so izvedli tudi delavnici. Eno delavnico smo izvedli z osnovnošolskimi otroci, oni so v bistvu delali ptiče krmilnice in pa gnezdilnice. Te bomo potem obesili tudi na ta drevesa, ki smo jih zbrali, jih bomo označili z imeni, tako da bomo v bistvu tudi na ta način upozorili na ta drevesa. Druga delavnica je bila pa vzdrževanje mestnega drevja. V bistvu smo imeli sprehod na tej osi med Grmom in pa med Marofom v malo krajši obliki. V zadnjem času je javnost postala vse bolj pozorna na drevesa in njihovo stanje. Mislim, da je stvar čist preprosta. Poletja so vroča, ko gremo poleti po mestu, če drevo pade, vemo, da tam ne bo več sence. Tako da mislim, da se ljudje zavedajo, kakšen je pomen dreves. Obstaja pa velika razlika med mestnimi in gozdnimi drevesi. To je pa že drug problem. Velikokrat se to zgodi, da se dejansko tega ne zavemo, ker tudi velikokrat s temi mestnimi drevesi delamo tako, kot da je to nekje v gozdu, pač sekamo, tako obžagujemo, kakorkoli. Velikokrat obžagujemo tako, kot da bi delali sadnim drevjem, ampak ta drevesa niso temu namenjena. Ta drevesa so namenjena temu, da so taka kot so, čim lepša, in v bistvu, da skrbimo samo za to, da odstranjujemo suhe veje in tisto, kar je pač nekje se zasušilo in morda grozi, da bi koga zadelo. To je tisto, kar v mestu odstranjujemo. Vzdrževanje dreves je tudi svojstvena umetnost, ki pa jo mnogi ne razumajo najbolje. Najbolje je to, da je v bistvu drevo posajeno primerno, to je na začetku, in pa da ima v bistvu dovolj prostora. Predvsem je največji problem vzdrževanja mestnih dreves posegi, ki so v mestu stalnica. Vleče se različne vode, kakorkoli, in ti vodi so potem tisti, ki posegajo običajno k drevesom. Zato, ker se te vode ne vleče po sredini ceste, ampak se jih vleče po pločnikih. Pločniki so najbliže drevesom in takrat se vedno posega v koreninski sistem. Drevo si pa to žal zapomne. In ko posežemo v koreninski sistem, pol drevo to prej ali slej pokaže. Pred nekaj tedni so ob začetku prenove mestnega jedra Dolenjske prestolnice posekali nekaj dreves, kar je sprožilo pravo ogorčanje v javnosti. Strokovnjaki pa so prepričani, da je bilo drevesa nujno odstraniti. So načrtovane ureditve, ki bi lahko resno ogrozile kakršnakoli drevesa na tistem mestu, ker so kar obsežne preureditve tudi podzemnega sloja, gospodarske infrastrukture, tlakov, višinsko niveliranje tlakov, precej drugačno, kot je bilo zdaj v obstoječem stanju. Kar se mi zdi pomembno povedati, je pa to, da so ta drevesa bila že v veliki meri zelo, zelo, zelo poškodovana. Težave z omenjenimi drevesi so se začele že mnogo pred nedavno sečnjo. Predvsem pa so pred nekaj leti prav ta drevesa žal zelo, zelo nestrokovno obsekali, obglavili praktično. Takrat smo nekateri iz stroke opozorili pristojne, da pač ni prav, da se na tak nestrokoven način ravna z drevesi v Novem mestu. To tudi ni bil prvi primer nestrokovnega ravnanja z drevesi v Novem mestu. In po tistem dogodku, po tistem obsekovanju so drevesa seveda rapidno
propadla, mislim, da sta dva že bila popolnoma posušena, tudi nekateri posekani, dva zelo oslabljena, tako da je tista linija nekdaj je sklenjena, ta drevored, teh 10-11 dreves, če se prav spomnim, bila taka številka, to ni bil več, ni bila več niti sklenjena, poteza, vsako drevo je bilo že drugačno, eno bolj prizadeto kot drugo, tako da ta drevesa res niso imela prihodnosti. Vse to se lahko v primernem načrtovanju in sajanju dreves tudi prepreči. Najprej je treba dobro razmisliti, kakšno drevo, katere vrste drevo, kakšne kvalitete se postavi v kater del mesta, v kater okolje, pač kaj, kam sodi. Glede na njegovo funkcijo, želimo nekaj senčiti, ali lahko odpadajo plodovi, ali lahko alergeno, ne sme biti alergeno, ali lahko strupene delce na nekem otroškem igrišču, pač ne boš dal drevesa, ki privablja čebele. Treba je zelo dobro razmisliti, katero drevo je tudi odporno na mestno klimo, se pravi, soljenje tal, suša v mestu, slabe razmere in tako naprej. Slabe razmere za dihanje, korenin, krošen in tako naprej. Velikost drevesa, ne sme biti preveliko drevo ob hiši in tako naprej. Pomembno je, kako se načrtuje nove infrastrukturne in cestne ureditve ter tlakovanje. Drevesa bi morala imeti 16, po nekih normativih nemških, 16 kvadratnih metrov raščene odprte površine, se pravi ne asfaltirane, ne betonirane površine, zato da bi lahko koreninski sistem dihal in da bi drevo res lahko obstalo. Za mestno drevesa je pomembno, da so stabilna, da jih ne bo vihar prevrnul na človeka, na avto, ki je parkiran pod njim in tako naprej. Potem pa še vzdrževanje, seveda, ne. Publikacija, ki je izšla ob zaključku tega projekta, je lahko tudi vodnik po drevesih in pticah v Novem mestu. Mestna občina Novo mesto je bila na zaključnem dogodku letošnjega Evropskega tedna mobilnosti, ki je potekal v Slovenj Gradcu, v kategoriji mestnih občin razglašena za najaktivnejšo slovensko občino. Novomeška občina je organizirala prek 15 občinskih dogodkov. 4 je pripravila na medobčinski ravni, od tega 2 organizaciji občine in 2 z njenim aktivnim sodelovanjem. Več trajnih ukrepov, med njimi peš in kolesarske povezave, postavitev pametnih merilcev hitrosti, začetek prenove mestnega središča in postavitev javnega sistema za izposojo koles. Komisija na Ministrstvu za infrastrukturo je prepoznala te aktivnosti, ki jih izpeljemo v zadnjih 2 letih in predvsem to zelo sistematično, kot dejansko najbolj agilno in najbolj celovit pristop v celotni Sloveniji. Na to priznanje sem ponosen in zahvala gre vsem partnerjem in sodelavcem, ki so nas pri tem podpirali, dodaja Macedoniji. Najbolj pa je navdušil projekt Pešbus, ki so ga izvedli v sodelovanju z osnovno šolo Grm. Torej, Pešbus je projekt, ki mislim, da je nastavil nekoliko gledalo naši sedanji družbi. Vsi se nekako z nostalgijo oziramo proti časom, ko je bilo samo po sebi pomembno, da smo hodili peš v šolo. V 25 letih pa se je marsikaj spremenilo. Če je takrat 92% otrok hodilo peš ali s kolesom v šolo, da je danes samo še 35%, torej nekaj se je drastično spremenilo in nekaj, kar je bilo normalen del našega življenja, je danes ratalo zgolj neka vrednota, zgolj nek projekt. Projekt Pešbus kot odličen primer spodbujanja trajnostne mobilnosti se je odločilo financirati tudi Ministrstvo za okolje in prostor v sklopu Evropskega tedna mobilnosti 2018. Z zaporo glavnega trga in začetkom njegove prenove se je življenje za tamkajšnje prebivalce, trgovce in ostale ponudnike temeljito spremenilo. Kako in v kolikšni meri smo preverili ob dnevu nakupov. Trgovci, ki v tem času delujejo nemoteno, so pripravili dodatne ugodnosti in s tem privabili stranke v mestno jedro, ki je trenutno v večji meri gradbišče. In kako se je njihovo življenje spremenilo od začetka prenove? Nekaj malega se je sigurno spremenilo, sicer bom rekla ljudje, pač, ki so naše zveste stranke, še zmeraj redno prihajajo sem. Je pa res, da tisti strank, ki pač, bom rekla, so prejšle spotoma, mačkan klele po mestu na sprehod, na pijačo, pač ni več. Ne. Ena izmed boljših potez je to 2-urno brezplačno parkiranje, drugo je pa, da večina sedaj pride v mesto peš. Res je, da smo se dobili, da smo razmislili novo strategijo, kako bomo reagirali glede tega zaprtja. Ni bilo čisto, da lahko delamo vse tako naprej, kot smo do zdaj imali, smo se mogli prilagoditi, ampak mislim, da so se tudi stranke to začutile, da se bojo tudi oni malo prilagodile, da ni parking vse v Novem mestu. V zavodu Gremo mesto so tokrat priredili dan nakupov, saj jim trenutni pogoji onemogočajo izvedbo raznovrstnega dogajanja na trgu, kot so ga bili obiskovalci vajeni ob noči nakupov.
To prenovo smo že vsi fajn dolgo čakali, kar je v bistvu potrebno v Novem mestu in mislim, da je tudi da je nujna. Je pa po drugi strani za nas verjetno velik handicap, ker bo to le eno leto gradbišče, kar pomeni, da bo bistveno manj strank v mestu oziroma jih bomo mogli se bistveno bolj potruditi, da te stranke pridobimo. Dejstvo je, da bodo morale potencijalne stranke sedaj narediti kakšen korak več. Je pa tudi na nas trgovcih, da moramo v bistvu narediti bistveno več na reklami potruditi se, da ljudi privabimo v mesto, še dodatno se reklamirati, obveščati jih, kje lahko parkirajo, kako lahko pridejo v mesto. Tudi v tem letu morajo plačevati račune, zato se bodo še bolj potrudili, da stranke privabijo v mesto, dodaja.